Tokrat bomo srednješolci izdelali električni avtomobilček s poudarkom na energentu vodiku. Potem bomo spoznavali, koliko znanega francoskega udobja je ujetega v novem Citroenu EC4. Zapeljali bomo Mercedes EQC in spoznali 3 elektrificirane Renaultje. Pozdravljeni v avtomobilnosti. Ker vemo, da redno spremljate avtomobilnost, smo prepričani, da ste opazili, da se je naposled le zgodilo to, kar smo napovedovali že zadnjih nekaj let, da bo elektrifikacija slovenski trg dosegla hitreje, kot si mislimo. In samo če pogledate testne avtomobile in če pogledate, katere vozimo in vam jih predstavljamo v naših oddajah, ste zagotovo opazili, da vsaj eden izmed njih je v vsakem trenutku ali električen ali pa vsaj v nekem spektru hibridiziran oziroma elektrificiran. Tudi današnja oddaja bo taka. Sami polno električni ali tako ali drugače hibridizirani električni avtomobili so pred nami. Ampak vprašanje je drugje. Bo analogija dogodkov taka tudi pri vodiku? Če danes govorimo o vodiku, potem verjetno čez 3 leta se bodo prvi avtomobili na vodik začeli voziti tudi po naših cestah in v paleto jih bodo dodajali oziroma v ponudbo jih bodo dodajali tudi avtomobilski proizvajalci. Ampak vodik mora še prehoditi del poti, ki jo je elektrika skoraj že. In že pri elektriki je šel počasi in gre počasi in pri vodiku ne bo šlo prav nič hitreje. In zato so tako pomembni projekti, ki o vodiku izobražujejo mlade oziroma jih angažirajo pri tem, da razmišljajo o alternativnih gorivih, ker čez 10 let bodo oni tisti, ki bodo kupovali takšna vozila. Poglejmo si prispevek. Baterijski električni avtomobili so vsekakor sedanjost. Danes imamo na trgu množico avtomobilov, s katerimi lahko prav enostavno shajamo v vsakdanjem življenju. Povsem druga zgodba pa pride, ko govorimo o gospodarskih vozilih in pa ko govorimo o avtomobilih za tiste, ki se vozijo na daljše razdalje, recimo za trgovske potnike. No, v tem pogledu se kot tehnologija prihodnosti najbolj kažejo gorivne celice, se pravi električni avtomobili, ki svojo elektriko pridobivajo iz vodika. In ta danes še tehnologija prihodnosti bo tehnologija sedanjosti za tiste, ki študirajo v tej rumeni šoli, v gimnaziji Tolmin. Ob skorajšnjem zaključku šolskega leta so imeli v tej gimnaziji tehniški dan, na katerem je predavatelj iz Mariborske univerze predaval o vodikovih tehnologijah. Mi pa smo se prelevili v vlogo tistega, ki v redovalnico piše cveke in petke. No, rekli so mi, da sem bil kar zatežen profesor, a kljub temu sem našel kar nekaj znanja. Joj, ki bomo odnesli domov. Kje smo se naučili? Kaj sem vprašal? Da bo v Sloveniji prva vodikova črpalka v Posočju. Vi ste rekli, da so znanstveniki ugotovili, da bi v bistvu rabili porušiti cel sistem in ga ponovno zgraditi, ampak je to kar težko narediti, pač celotno ekonomijo pa to poboljšamo izpuste, da Koliko emisij je treba znižati? 7 do 9 gigaton, če sem si pravno zapomnil. Vem, da je nekaj v gigatonah. Da zmanjšamo 1 gigatono emisij, bi morali 2 milijardi avtomobilov, ki bi imeli manjšo porabo od 4 litrov na 100 km. Motor, ki pravzaprav ni motor, tukaj govorimo o gorivni celici. Kaj gre ven iz avta na gorivne celice? Število kupice. ne vem. Za kakšne celice? Na gorivne celice. Iz avta na vodik. Vodna para. Gorivna celica je celica, ki s pomočjo kemijske reakcije elektrolize pridobiva električno energijo. Sestavljena je iz pozitivne anode, negativne katode in elektrolita. To je snov, ki ko je raztopljena v vodi, prevaja električni tok. Enosmerni tok pošljemo od anode k katodi in tako generiramo pač to elektriko, ki je potrebna za vožnjo avtomobila. Kakšna je pa razlika med avtom na vodik pa avtom na elektriko? V bistvu avto na vodik je avto na elektriko.
Zakaj so baterije problem? Ja, zato, ker je pač še zmeraj ne moreš dati neko baterijo, ki je pač omejena na pač velikost avta. Če daš večjo baterijo, rata težje avto, verjetno. Tovornjaki so namenjeni prevozu tovora, s tem, ko bodo imeli v sebi baterije, bo onemogočen prostor, ki bi bil sicer lahko namenjen tovoru. Zdaj se pa samo malo okrog obrnete, kje bi še lahko prišlo prav, kaj bi še lahko poganjali z gorilnimi celicami? Letala, ladje... Tudi vlaki, na primer, ne? Da bi bili na elektriko, tramvaji, metroji. Avto na elektriko pa avto na vodik. Ja, ne vem, sem opazila samo, da eno se polni dosti krajše. Kot sodobna družba smo navajeni, da se lahko usedemo v avtomobil, smo neodvisni od tega, kdaj se bomo usedli, tako moramo pa v bistvu nekoliko bolj splanirati, sploh če gremo na neko daljšo. Večino vodika pridobivamo še zmeraj z fosilnih goriv, kar je pač še zmeraj zelo slabo. Mora biti dosti velika količina, da se razcepijo, da se odcepi vodik. Ampak tega nam pravzaprav ne bi bilo treba, kajti vodik nam je na razpolago. Zelo veliko obnovljivih virov, oziroma teh virov, ki jih pade na zemljo, gre v nič. Zdaj, če pogledamo na splošno energetski sistem v Sloveniji, velikokrat slišim tudi, da so obnovljivi viri nekako kot smeti v omrežju. Kaj z njimi? Takrat, ko imamo dovolj energije, imamo tudi največ sonca, največ vetra in takrat kaj z njimi? In pravzaprav nima s tem kaj početi. Ravno zato bi bilo smelo, da te viške energije izkoriščamo. Dajmo to energijo, ki nam je sonce pošlje ali pa veter na našo zemljo, pretvoriti in skladiščiti v energiji vodika. In to energijo lahko potem porabljamo na poljubne načine. Seveda tudi za avtomobilnost. Mi v Slovenijo letos dobimo že 2 Toyota Mirai. Predvideva se, da bomo nekje od 5 do 7 letih v Slovenijo pripeljali približno 1500 vozil na vodik. To so seveda drzni načrti, zato ker so močno odvisni od načrtov naših državnih in tudi evropskih politikov. Je pa nadvse pohvalno, da je že v samem štartu projekt zastavljen tako, da bodo vodikovi avti po Sloveniji vozili izključno s čisto vodikovo energijo. Ker pa gre snov predavanj ponavadi ven skozi drugo uho, se H2 dijaki učijo s pomočjo dirkanja. Z Lego dirkalniki na elektropogon, z Bluetooth povezljivostjo, a najbolj z mladostnim domišljijskim dizajnom. In avto gre. Tako previdno, a super. Zdaj proti kameri, tako je. Od majhnih, kockastih, šolskih, elektrificiranih in vodikovih avtomobilčkov pravemu vodikovemu avtomobilu. V avtomobilnosti smo novega Miraija preizkusili že lansko leto. Sebastian pa se je z Mirajem na vodik ostavil tudi na vodikovi polnilni postaji. In ko si ravno omenil polnilno postajo, pri vodiku, podobno kot se soočamo pri elektriki, bo glavna težava polnjenje oziroma polnilne postaje. In upamo, da bomo letos novembra dobili prvo polno delujočo v dolini reke Soče. Ker Miraj bo takrat tu. No, tu pa bodo po oglasih že naši testni avtomobili. Tokratne oddaje predstavili vam bomo Mercedes EQC, Citroen CE4, pa celo paleto elektrificiranih Renaultov. 3 Megane.
Zdaj pa k testu Mercedesa EQC, polno elektrificiranega. Mimogrede, v preteklosti smo testirali tudi njegovega vodikovega brata. Ampak v tokratnem preizkusu nas je navdušil z zelo natančnim merjenjem porabe elektrike, kar je pri električnih avtomobilih še toliko bolj pomembno. In to, da lahko nekdo nadaljavo, nekdo, ki ga ni v bližini, recimo Miha, s tem avtom tudi komunicira prek svoje pametne naprave. Miha, kje si? V montaži sem, montiram. A lahko odpreš okna pri EQC-ju? Ni problema, David. A se odpirajo? Dela, hvala. Super, dobro snimite naprej. Hvala. Hvala, živijo. Čau, čau. Tako velik in udoben terenec je seveda že sam po sebi avtomobil, s kakršnimi se ponovadi vozimo več in pa predvsem na daljše razdalje. Zato predlagam, da porabo na našem normnem krogu 18,9 kWh nekako postavimo v en tak realen kontekst in pobegnemo ven iz te ljubljanske megle, iz ljubljanskih zastojev in se odpeljemo na snemanje v Tolmin. Pot bom prevozil skoraj izključno ob uporabi prediktivnega tempomata, torej avtomobil bo tudi sam prilagajal hitrostnim cestnim omejitvam in pa ovinkom. Zaloge energije imamo ta hip za 290 km in to pomeni 3 črtice. Tisto črtico pa sem porabil s poprečno porabo 18 kWh. Vozimo se torej z uporabo prediktivnega tempomata, naprednega tempomata, ki zna samodejno prilagajati hitrost tudi cestnim ovinkom. Ampak s temi ovinki tukaj pri hotedrsci se ta avtomobil spopada za moj okus prepočasi. In kot so mi povedali inženirji tam v Stuttgartu, ki so zasnovali ta sistem, pomaga, če izberemo drugačen vozni režim. Se pravi, čas je, da preklopimo v športni način in avtomobil bo tudi hitreje vozil po teh ovinkih. Samodejno, brez uporabe stopalk, avto še vedno samodejno pospešuje in zavira in kljub športnemu voznemu načinu še vedno nadvse udobno. Na takšne udobne in mirne vožnje se boste hitro navadili in v njej uživali. Ampak vseeno pa tudi ta avtomobil ponuja tisti ekspresni električni pospešek, s katerim se recimo važijo pri Tesli. S takšnim avtomobilom bo prehitevanje bliskovito hitro opravljeno, se pravi tudi bolj varno. In ko smo pri Tesli, Mercedes-Benz je svojo električno prihodnost začel s tem umirjenim terencem globalno najbolje prodajanega avtomobilskega razreda. Torej z avtom, ki je narejen, da v njem uživa voznik, lastnik, ki se ne rabi dokazovati navzven. Avto zato ni nastopač, celo oblikovno drznost najdemo kvečjemu v kabini, ne pa na lešnikovi zunanjosti. Evo, povratek v Ljubljano, zaloge energije v baterijah je še za 66 km. Do Tolmina sem imel porabo okoli 19 kWh, nazaj grede pa sem si privoščil nekaj dinamično odpeljanih ovinkov in je poraba zrasla na 21,7 kWh na 100 km. Kakšne izvlečke lahko potegnemo? No, to, da je podatek o zalogi energije v baterijah v tem Mercedesu eden najbolj natančnih. Verjamem, da bo voda nekoč gorivo. Kisik in vodik posebej ali skupaj bosta postala neizmeren vir svetlobe in toplote. Veliko močnejši od premoga. Jules Verne, 1870. Jules Verne je z neverjetno natančnostjo opisoval prevozna sredstva, ki se še dolgo niso zgodila. Še bolj neverjetno pa je, da je že takrat skoraj natančno opisal potrebo po še enem čiščenju.
Ni sicer iznašel besede greenwashing, bil pa je v svojih razmislekih blizu tudi temu problemu. Besedo, ki je sestavljena iz dveh delov, iz zelenega in pranja, pri čemer gre za zelo posebno pranje, za pranje možganov, so skovali v 90. letih prejšnjega stoletja v nevladnih organizacijah. S to oznako pa so želeli opozoriti na zeleno zavajanje velikih industrij. Primere poznamo tudi v avtomobilski industriji. Imeli smo čist bencin, clean diesel, zdaj imamo čista električna vozila. Kakšne so reklame? Naš električni avto ne porablja energije, gre na elektriko in zato ne onesnažuje. Enako je pri plinu, biogorivih, povsod. Problem torej ni zgolj v vprašanju, kako pridobivati čisto energijo, ali pa v tem, da digitalno rudarjenje za bitcoini na leto porabi več električne energije kot celotna Argentina. Pa tudi v tem ne, kot se danes ugiba, da je morda redkih surovin za baterije že danes več nad zemljo, kot pa jih je še ostalo v zemlji. Kje so? V električnih avtomobilih, telefonih, računalnikih, električnih sesalcih, kosilnicah, vsem, kar danes poganja električna baterija. Med vsemi številnimi problemi, tehničnimi in energetskimi, na poti do nizkoogljične družbe, torej obstaja tudi problem zelenega zavajanja v oglaševanju. In zdi se, da je vodik v primerjavi z elektriko v tem primeru v rahli prednosti. In to že samo zato, ker se mora za končni produkt, elektriko, dvakrat bolj potruditi. In je zato smiselnost takega početja že od samega začetka bolj vprašljiva. Ta Renaultov novinec se na večini svetovnih trgov imenuje Arkana. In gre za lepo ime, ki izvira iz latinščine, iz besede arcanum, ki pomeni nekakšen misterij, skrivnost. Ampak Arkane v Sloveniji ne bo. No, ne bo je pod tem imenom. V regiji Adriatik bi bilo škoda, da bi avto s tako velikim potencialom morda dobil nek negativni prizvok zaradi imena, ki iz nedavne vojne zgodovine ljudem sporoča neko znano ime nekoga, o katerem se je veliko govorili tudi na mednarodnih vojnih sodiščih. In zato smo dejansko zelo kmalu začeli z lobiranjem v centrali, da bi nekako dosegli nekaj, kar nam še nikoli ni uspelo in najbrž tudi drugim znamkam ne, in sicer to, da bi samo za našo regijo spremenili ime. In na koncu nam je uspelo in prišli smo do imena, ki verjamemo, da najbrž še bolje kot originalno ime simbolizira, kaj naj bi ta model pomenil. Podobne težave je imel že Ford ob uvedbi modela Kuga. Tudi takrat so razmišljali o spremembi imena za nekatere slovanske trge. No, ampak za to spremembo se naposled v tovarni niso odločili. No, tokrat pa se je pri Renaultu vendarle rodil Megane Conquest. Verjetno se boste kar strinjali, da je karakter tega avtomobila že takole na prvi vtis zelo močan in nastopaški. No in v skladu s tole dinamično zunanjostjo je dinamičen tudi nabor pogonskih agregatov. Megane Conquest bo na voljo z 1,3-litrskim bencinskim motorjem TCE 140 ali TCE 160. No, zanimiva pa bo seveda tudi izbira različice s hibridnim pogonom, ki si tehniko deli s hibridnim Cliom. To ni le trendovski dvignjen kupe, ampak pri Renaultu želijo, da bi bil tudi družinsko uporaben. Predvsem veliko stavijo na družinsko prostornino prtljažnika, ki je že takole na prvi vtis zelo velikodušen. Nekako po trendih prodaje v Evropi, kjer močno napredujejo cestni terenci, bi lahko rekli, da je Megane Conquest prihodnost Meganov, se pravi prihodnost C-segmenta družinskih avtomobilov, kajti vedno več je ljudi, ki kupujejo križance, seveda pa to ne pomeni, da nadomešča klasičnega Megana. Novo ime je razlog, da se bo ta novinec že od vsega začetka na slovenskem trgu lahko počutil precej domače, saj ga po imenu povezujemo z enim najbolj priljubljenih modelov pri nas, Meganom. No in odslej ta dva modela povezuje tudi hibridna tehnologija. Pa kar presedimo. Vozimo se na elektriko in potem še malo na bencin in malo v nižjem območju vrtljajev in nato v višjem območju vrtljajev pri enaki hitrosti.
Za sožitje električnega in bencinskega motorja v novem priključno hibridnem Meganu je odgovoren hibridni menjalnik. Ta vse skozi nadzira naše vozniške manevre in s tem optimalno prilagaja delovanje pogona. Hibridni menjalnik poskrbi, da lahko ta avto vozite, kot bi bil električen. No, ne zaradi tišine, bencinski motor namreč na čase kar glasno pokaže svoj karakter, ampak zaradi tega, ker lahko razmišljate le o stopalkah za pospeševanje in zavori. No, vse ostalo pa lahko medtem prepustite pametni tehniki. Izključno na elektriko se bomo lahko po zaslugi baterije s kapaciteto 9,8 kWh vozili vsaj dobrih 40 km. In dobro novico imamo tudi za tiste, ki se vam včasih preprosto ne ljubi priklopiti polnilnega kabla. Takšen Megan lahko z izpraznjeno baterijo vseeno zagotavlja porabo le dobrih 5 litrov na 100 prevoženih kilometrov, s čimer gre za enega največjih varčnežev med priključnimi hibridi. Da bo mera polna, pa vam pokažemo še enega Megana oziroma prihodnost Megana. Renault je pokazal zelo neučinkovito zamaskirano novo generacijo. Pravijo ji Megane E, ker je seveda električna. 30 predserijskih avtomobilov je že na javnih cestah. Tam pa naj bi po zaslugi baterije s kapaciteto 60 kWh prevozili do 450 električnih kilometrov z enim polnjenjem. No in če nas oči ne varajo, se tudi Megan seli v segment križencev. In selitev Megana ne bo prva. To so že upravili pri Citroenu z modelom C4. Demonstrira Miha. Znamka Citroen se je pred leti izgubila v avtomobilski sivini, ampak z novim C4 pompozno sporoča, da se vračajo. Spet so se pomehkužili. V dobrem smislu seveda, namreč današnji Citroeni so spet samosvoji, nekonvencionalni, takšni, kot smo jih poznali nekoč. Kot na primer v 70-ih letih, ko so nam dali GS-a. Dame in gospodje, evropski avto leta 1971. Ja, 50 let je star ta lepotec. Grem za avtomobil, v katerem je kar 2 milijona kupcev uživalo tole. S tem so množice dobile tisto pravo francosko udobje. Če ne bi bilo tega avtomobila, ne bi vedeli, kaj pomeni mehka vožnja, udobna vožnja, kaj pomeni vožnja po lebdeči preprogi. In to je tisto, kar nas pripelje do glavne in najbolj bistvene lastnosti tega novega Citroena EC4. Novi C4 sicer nima hidravličnega vzmetenja, a so njegovo klasično vzmetenje izdatno omehčali s hidravličnimi blazinicami. Je pa C4 vseeno mogoče malce drugačen od drugih Citroenov, ki nekako po cestah valovijo, jadrajo, se obotavljajo. No, tega pri tem avtomobilu ni. Ostaja agilen in je nekako čvrst. Tako kot so se s hidravličnimi Citroeni radi vozili tudi po makadamih, po naljuknjastih cestah z udobjem blestel tudi novi C4. Kako tudi ne, ko pa je postal križenec. Kar je najbolj bistveno, je to, da je avtomobil od tal oddaljen slabih 16 cm. To je seveda več kot pa kombi limuzine tipa Golf, Megane, Astra, Focus in tako naprej. Si pa ne obetajte, da boste van vstopali tako kot v druge SUV, se pravi pokončno. Avtomobil ima zelo zajeten prak, rad umaže hlače. Torej pri novem C4 ne gre samo za terensko šminko, a tipično citroenovsko samosvoj videz nas še enkrat popelje v zlate čase. Praznovali smo 50-letnico s Citroenom GS-om, ampak dajmo še 60-letnico in to je Ami 6. To je edini Citroen, ki nima nikjer na karoseriji tistih slovitih dvojnih strešic. Zato, ker je njegov dizajner, njegov oblikovalec Flaminio Bertoni menil, da je ta avtomobil tako zelo drzno oblikovan, da kaj drugega kot Citroen sploh ne more biti. Flaminio Bertoni bi moral biti z novim C4 zadovoljen, a na njem bomo našli tudi elemente nekdanjega C4 kupeja. Družijo pregrejen pogled nazaj in oba avta imata zadnji strešni spoiler na skoraj da enaki višini. Ker pa se danes kupejevski duh ne izključuje z vsakdanjo uporabnostjo, ima novinec seveda en par počnih vrat več. In novi C4 je električen. No,
lahko je električen. V povsem enaki karoseriji dobite kakršen koli pogon želite. Celo pod motornim pokrovom je vse enako. Tukaj spodaj prav nič ne kaže na prvi pogled, da bi šlo za električni motor, ne pa za bencinskega ali pa dizelskega. Francozi so se prav potrudili, da so ta elektromotor zamaskirali. Za lažjo izbiro pa vam predstavimo doseg preizkušenega električnega primerka. Ampak bodite pozorni, kilometri na armaturni plošči padajo bistveno hitreje, kot pa mi nabiramo kilometre, in teh 335 kilometrov je treba vzeti včasih nekoliko z rezerv. Citroen glede tega ni prav nič poseben, vsekakor pa je to dejstvo pomembno iz vidika, kolikokrat se vozite na razne izlete, in za dnevne potrebe je električne zaloge več kot dovolj. Če se malo še vrnemo k vodiku. Pri avtomobilnosti ga zelo podpiramo in upamo, da bo rešil težavo, ki je nastala v kombinaciji recimo elektrike in baterije pri tovornem prometu in pri transportu, se pravi pri vseh avtobusih, vseh dostavnikih, ki pri kombinaciji elektrike in baterij še nimajo pravega dosega. In na to v avtomobilnosti ves čas opozarjamo, da je za to prehodno obdobje, za katerega ne vemo, koliko časa bo trajalo, ampak vsaj do leta 2050, treba na mobilnost gledati skozi perspektivo multimodalnosti, pa tudi multigorivnosti, vsaj dokler ne bomo našli čistega vira energije. In ko si ravno pri multimodalnosti, tudi nas ne najdete samo na televiziji, ampak tudi na rtvslo.si /poševnica avtomobilnost, pa na Instagramu in pa Facebooku, tako da ostanite z nami v družbi, mi pa se vidimo spet čez teden dni. Srečno!